zamuja. Tako kot vedno. Čudno. Zamujanje ni bilo nikoli prisotno v naši družini. Rekel je, da bo prišel. Bila sva dogovorjena. Je pa tudi res, da če ga ne bi poklical, ne bi niti privolil v to srečanje. Najverjetneje bi pobral ves denar in jo popihal čez mejo. Čas sestavljajo strani v knjigi, ki nas prenašajo iz enega poglavja v drugo. Življenje postane vrtinec tragedij, nesporazumov, psihičnih kriz, negotovosti in občasnih izbruhov veselja. Na telefon se ne oglaša. Včasih dobivam občutek, kot da vse tole ni zgolj naključje. Rekel je, da bo prišel. Alkohol. Zatočišče šibkih. Pravijo, da je piti alkohola nesmiselno, saj na dnu kozarca ne boš našel nobenih odgovorov. Vendar jaz se tega zavedam. V kozarcu ne vidim rešitve, ampak zgolj nekaj, s čimer lahko zapolnim neprijetne trenutke tišine. Tega mnogo ljudi ne razume. Niti moja bivša, kateri tako in tako nisem naklonil veliko besed. Razen takrat, ko je bilo treba podpisati ločitvene papirje. Takrat je šlo vse gladko. Gladko, kot pretok žganja po suhem grlu. Vedel, da boš prišel. Veš, danes sem prebral v časopisu, da je najpogostejši razlog za družinske papire dediščina. Se veš, kako to gre. Nekdo umre in zapusti, recimo nek denar. In potem se družinski člani začnejo med sabo kregati, kdo si ga bolj zasluži. Verjetno ti je ta situacija znana, sej. Sva oba na istem, ne. Vem, kaj vse si naredil za najine starše. Zavedam se, da si ima pomagal, ko sta bila peč v najhujših trenutkih. Zavedam se, da si bil brnil vse do zadnjega dneva življenja. In da sem jaz pač kot neka črna ovca družine pač vedno bil nekak distanciran od vas. Ne bom rekel, da ravno neupravičeno, ker se mi zdi, da sem si določeno kazen tudi seveda zaslužil za vse, kar sem storil. Ampak vseeno se mi zdi, brat bratov bi pomogel ponuditi prijateljsko roko in mu se nakloniti neki deleža, ki mu je, vsaj men se tako zdi, do katerega ima pač pravico. Men se zdi fair. In kar je še najbolje, ko mi boš dal svoj delež, me ne boš več videl, z mano ne boš imel več opravka, sploh ne bom več obstajal. In ravno zato se mi zdi, da je najbolje, da se izognemo vsem državskim prepirom, javnost in podobno in se zmenimo iz oči v oči, kako bova poračunala to zadevo. Kaj praviš? Srce se mi trga, brat moj, ampak predlagam, da sklenemo en dogovor. O večnem molku! Dan danes denar vedno prevlada nad razumom. Prav fascinantno je opazovati, kako se mnogo stvari iz naših življenj v stiku s krvavim denarjem spremeni v skupek bizarnih iluzij, zlomljenih sanj ali nekaj, po čemer vsi hrepenimo,
pač tudi v resnici nima neke realne oblike. Denar se obrne na glavo, vse pokvari. Kup vrednostnega papirja lahko uniči marsikaj. Tudi nekoč zelo trdno ljubezen med bratova. Še sam ne vem, zakaj sem storil vse to. Verjetno sem močno potreboval ta denar.